Predstavitev vozila Audi Q5 letnik 2016 za 125 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec dobro ohranjen. Roke, blažilnik ter vzmet zadaj levo v odličnem stanju. Prav tako tudi na desni strani. Diferencial popolnoma tesen. Ponjava na levi in desni strani vozila v odličnem stanju. Ponjava pod menjalnikom in motorjem pa prohranjena. Manšeta, roka ter končnik levo spredje v odličnem stanju. Manšeta, roka ter končnik desno spredje v odličnem stanju. Prednji odbijač dobro ohranjen. Pneumatika je letnik 2018. Z 6mm profilom. Platišče odlično ohranjeno. Prag na desni strani brez praske. Odlično ohranjeno platišče. Letnik pneumatike je 2018. Ima 7mm profil. Zadnji odbijač dobro ohranjen. Odlično ohranjeno platišče. Pneumatika na 7mm profil. Prag na levi strani brez praske. Odlično ohranjeno platišče levo spredaj. Letnik pneumatike 2018. Ima 6mm profil.